Spoštovani gledalci in gledalke, prijetno pozdravljeni v prvih majskih dogodkih. Pred kratkim je v Mursko-Soboškem hotelu Diana potekal seminar na temo sibirske borovnice, rastline, v katere zdravih sladko-kislih plodovih bomo lahko uživali že čez dobra dva tedna. V hotelu Diana v Murski Soboti so pripravili seminar z naslovom Pričnite vašo zgodbo o uspehu, ki je bil namenjen kooperantom, ki gojijo haskap. Temu jagodičevju pri nas pravimo tudi sibirska borovnica, gre pa za rastlino hladnejšega podnebja. Imamo nekje od Prekmurja pa do Pivke, pa od recimo severnega dela Primorske pa do tudi Bizeljskega. Imamo kar 40 kooperantov trenutno na 32 hektarjih. Letos sadimo približno 25 novih hektarjev. Sama rastlina je odporna za temperaturo od minus 45 do minus 50 stopinj. V fazi cvetenja in oblikovanja ploda pa pozne spomladanske zmrzali prenese od minus 5 do minus 10. Ne? Zakaj govorimo od minus 5 do minus 10? Mlajše rastline so nekoliko manj odporne, starejše pa tudi, tako kot sem rekel, minus 10 komod prenesejo, kar se v našem okolju ne pojavlja. Ne? Moram pa reči, da vse te naše površine, ki so zdaj zasejane, ni sploh dobenega podatka o tem, da bi bile karkoli prizadete. V sklopu seminarja so izobrazili kooperante s ciljem usposabljanja pred prvo trgatvijo. Tudi v Sloveniji obstajajo odlične možnosti za gojenje te rastline. Moja funkcija je v glavnem tem, da smo podjetju Haskap d.o.o. omogočili, da v naših prostorih organizirajo današnji seminar, predavanje oziroma tako imenovano izobraževanje. To pa predvsem zato, ker tudi moja družina sodeluje v pridelavi Haskapa, tudi mi smo se odločili, da se bomo začeli s tem ukvarjati in ker smo eni izmed predelovalcev v slovenski regiji, je pač danes izobraževanje v hotelu Diana v Murski Soboti, kajti podjetje Haskap d.o.o. nudi odličen suport slovenskim proizvajalcem, se verjetno tudi drugim, ampak danes govorimo o slovenskih. In tako mi nekajkrat letno, dva do trikrat letno se dobimo, se pravi vsi pridelovalci slovenski, na določenem kraju, kjer pač podjetje Haskap nudi, kot sem že prej rekla, odličen suport, odlično podlago, predvsem v smislu izobraževanja, izmenjavanja izkušenj, povezovanja in tako naprej. In smo veseli, da je tokrat to v Prekmurju, v hotelu Diana v Murski Soboti. Kmetovalcem so predstavili tudi možnosti ekološke pridelave, vključitev v sistem kontrole in certificiranja ter zakonsko določene zahteve za ekološko kmetovanje. So me pa povabili, da bi povedala nekaj v zvezi z pomenom ekološke pridelave, pa kako se lahko en pridelovalec vključi v sistem kontrole in certificiranja, kajti namen pridelave sibirskih borovnic je, da bi končni pridelek, ko bo prišel na trg, imel tudi certifikat iz ekološkega kmetijstva. Izvajamo kontrole za ekološko kmetovanje. Danes bomo kmetovalcem predstavili splošne zahteve za ekološko kmetovanje in jim ponudili tudi vključitev v kontrolo certificiranja o ekološkem kmetijstvu. In zakaj naj bi bila to zgodba o uspehu in priložnost za dober posel? Rad bi povabil mogoče vse tiste, ki želijo upeljati nekaj novega in na tudi manjših kmetijskih površinah zagotoviti sebi neko finančno samostojnost, ne, da nas lahko pokličejo, se lahko pogovorimo, ne, in dokler imamo še, bom rekel, nekih prostih kapacitet v našem projektu, bomo vezeli vsakega. Ne? Seveda je pa tudi naše sajenje v tem projektu omejeno, to je na 100 hektarjev, ne? Več pa mislim, da logistično in tudi, kar se tiče kadrovsko, nismo sposobni prevzeti. Ne? Pa tudi moram reči, da je to prevelik zalogaj za eno tako našo ekipo, ki nima prav neke posebne želje, da bi se pa širila na večje površine. Mogoče bo tudi kdo rekel, ja, 100 hektarjev so velike površine, ampak moram reči, naš globalni trg ima mnogokrat večja povpraševanja, kot je naš projekt. Ne. Verjamem, da bodo tudi v drugih okoljih začeli nam slediti. Ne. Danes
Tako kot sem tudi omenil, smo trenutno največji organiziran evropski pridelovalec Haskapa. Ne? Vabijo nas tako rekoč po, ne samo po celini, kar se tiče Evrope, ampak tudi drugam, da predstavljamo svoje izkušnje iz pozitivne prakse, pa prav tako tudi popraševanje od kodrkoli, tako da moram reči, da do leta 2020 sploh več ne sprejemamo naročil za dobavo svežega sadja. Dan reke Mure, letos že devetič, potekal to soboto v Gornji Radgoni. V naš studio smo povabili gospoda Bogdana Šajnoviča, člana organizacijskega odbora, da dogodek podrobneje predstavi. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Danes se bomo v okviru oddaje dogodki pogovarjali z gospodom Bogdanom Šajnovičem, podpredsednikom gasilskega društva Gornja Radgona, tudi z članom organizacijskega odbora ob dnevu reke Mure. Torej, deveti dan reke Mure je pred nami. Kaj nas čaka? Ja, najprej lep dober dan in lep pozdrav vsem gledalcem vašega in gledalkom vašega televizijskega programa AS. V imenu gasilskega društva in soorganizatorjev devetega dneva Mure, to sta gasilsko društvo iz Radkersburga in pa rafting klub Moja Mura. To je za toliko za pozdrav. Seveda, kaj nas čaka? Predvsem nas čaka to, da pričakujemo lepo vreme in pa seveda normalen, za nas normalen vozost taj reke Mure, ki je pa zelo pomemben zaradi prevoza čolnu nazaj na štart iz cilja. Zato mislim, da naše upanje ne bo zaston in da bomo 6. maja ob 9. dnevu Mure imeli vse to tako, kot si želimo. Torej 6. maja, 9. dan reke Mure, zdaj lahko bi rekli, da je to že en tak tradicionalen dogodek. Od lanskih let se spomnimo, je bogat pester program na tem dnevu. Tako je. V osnovi, ko smo razmišljali vsi trije soorganizatorji o tem, da začnemo na Muri prireditev v tem smislu, ki se zdaj že poraja, kot ste rekli, tradicionalno in želimo, da to ostane, smo razmišljali tudi ne samo o tekmovalnem delu, ne samo o izobraževalnem delu, ampak tudi o tem, da gledalci, ki se potem sprehodijo po tem lepem obnovljenem delu Radgone in pa seveda sosednjega Radkersburga, imajo še kaj druga za pogledati. In ob tem, da smo vse te tekmovalne enote, ki delujejo na našem dnevu Mure, tudi kot dan izobraževanja teh reševalnih enot in pa seveda vseh ostalih, ki sodelujejo, pripravili za naše obiskovalce, obiskovalke, otroke, tudi spremljevalni program. Vsako leto skušamo z nekaterimi obrobnimi preditvami napraviti nekaj drugačnega, nekaj takšnega, ki bi pritegnilo še več ljudi. Recimo, lani smo spustili, ko so osnovno šolci napravili ladice med prireditvijo po reki Muri. Letos predvidevamo oziroma pričakujemo, da bomo dobili na naš prireditveni prostor starodobne traktorje, da bomo pokazali oziroma da bo ljudje videli, z čim in s kakšnimi prevoznimi oziroma s kakšnimi traktori so začeli našo kmetijstvo. Potem bo še nekaj drugih stvari, ne bi rad vse povedal, tako da ne nekaj ostane za presenečenje. Je pa res, da smo nekatere stvari namerno letos upustili, ker bi radi ob 10. dnevu Mure imeli malo bolj bogat program ob samem tekmovanju. Namreč samo tekmovanje se odvija tako, kot je predvideno, tako, kot so pravila napisana in je potrebno potem ob tem za naše gledalce, ki pridejo in ki se bodo lahko okrepčali in z hrano in z pijačo na samem preditvenem prostoru, se potem tudi ponuja priložnost, da se
obišče Radunsko klet oziroma Radunske Gorice z njihovo ponudbo, da je bližini Cvetličarna, da so na tako zvanem spodnem grisu odlični lokali, ki se lahko okrepčajo ali posedijo, seveda predvsem pa, da posedijo na našem preditvenem prostoru, ampak vse ostalo je ponudba tudi v Maksimusu in vsem tem, kar je okoli. Ta del Radgone, ki je bil pred leti obnovljen, je res edinstveni prostor za takšne prireditve, kljub temu, da se potem promet lahko normalno odvija. Most, ki je bil rekonstruiran pred leti, je tako napravljen, da so te široki plošniki res idealen prostor za gledalce in da se mednarodni promet preko mostu v Avstriju lahko odvija nemoteno. Tako da za te stvari je poskrbljeno, tudi za redarsko službo poskrbljeno za vse te naše obiskovalce, ki bodo prečkali na določenih mestih, ki je za to narisano tleh cesto, da ne pride do kakšne nesreče. Mura nas povezuje, Die Murfe mindet uns je nekako slogan te prireditve, ima pa poleg tega, torej tega povezovalnega pomena, sama prireditev še dodatne pomene, bomo rekla. Res je, poglejte, mi smo povezani preko reke Mure z sosednjo Avstrijo, Radkersburgom, Bad Radkersburgom, na vseh področjih. Posebno pa na področju reševanja in zaščite, ravno na reki Muri. Začelo se je z osnovno našo dejavnostjo gasilcev, da se pravi, da smo šli pomagati ali pa smo bili deležni pomoči avstrijskih gasilcev. Tega v zadnjih mnogih letih ni potrebno, na srečo smo za našo opremo in našo usposobljenje so dovolj usposobljeni za naše reševanje, vendar kolikor bi bilo potrebno tudi to, ampak največ današnjega sodelovanja je prav na reševanju ali imovine ali ljudi, ki so doživeli kakšno koli nesrečo na vodi z njihovo enoto, ki ima gasilsko društvo. Tako da smo dali temu tekmovanju prav namerno naslov Mura nas povezuje. Seveda nas povezuje potem tudi turistično, čeravno zadnje čase imamo malo več kontrole na meji, ampak tak je, situacija v svetu je takšna, da je najbrž to potrebno, treba je to spoštovati in mislim, da se bo tudi to s časom uredilo, če bomo vztrajali, da je pač spodna naša meja tista, ki je za Evropo pomembna, bomo potem tudi lažje prišli prek. Pak peš in s kolesom se da priti brez teh problemov, tudi zdaj na samem tekmovanju nimamo zaradi tega nobenih problemov in ta slogan mislim, da v celoti deluje tako, kot je napisan. Torej, izpostavila sva povezovalni vidik, izpostavila tudi tekmovalnega. Zdaj pa še zanima, prav gotovo je tudi nekaj na okoljskem vidiku. Res je, poglejte, vsi si želimo, da nam ta Mura takšna, kot je, ostane. Čeravno je potrebno, da se energija za kakorkoli pridobiva, ampak jaz mislim, da še Mura vedno ni tista reka, ki bi dala to, kar pričakujejo nekateri, tisti, ki pa poznamo reko Mur in vemo, kakšna je, prav zato, kaj smo se prej pogovarjali, nizki vodostaj, da je to zaenkrat najbrž prezgodaj, da bomo to Muro takšno, kot je in z vsemi njemnimi tistimi pritoki, ki se danes obnavljajo in delajo, obdržala takšna, kot je in da v tej naravni in lepi Muri moramo pozabiti na tisto, ko je visoka, ampak tak je, narava je neizprosna, ostane takšna, kot je. Odlično povedano. Ob koncu me še zanima, najbrž velja vsem gledalkam in gledalcem, tudi mogoče komu, ki bi se želel prijaviti na tekmovanje, povabilo. Ja, na naši spletni strani je vse objavljeno. Poleg tega smo kot organizator tudi vsem tistim, ki so do zdaj sodelovali na vseh osmih dnevih Mure, poslali direktno vabilo z vsemi
propozicijami oziroma vsemi predpisi, tako da jaz mislim, da vsi tisti, ki so želeli in hočejo priti, lahko pridejo in seveda pravočasno napram vsem našim pravilom je treba se prijaviti. Tekmovalni del je na izpadanje in potem tisti, ki je najmočnejši, najboljši in tisti zmaga. Deljene so moške in pa ženske ekipe vsaka po svoje, kolikor je dovolj ženskih ekip do zdaj, je več ali manj to tako bilo in ta tekmovalni del bo tudi potem kontroliran z eno komisijo na sami reki Muri. Je pa res, da je treba včasih malo pustiti, da so nekateri pošpricajo, malo trčijo in ne bo pestro, ne bo tekmovalno, ampak vse skupaj pa ne bo v nekem duhu prav tistega na reki dobrega vzdušja. Torej, gledalke in gledalci, ni več kaj dodati. Z oddaji dogodki smo gostili gospodana Bogdana Šajnoviča, s tem, da bomo resno na koncu v kratkem še povedala, kdaj se torej najdemo na Muri? Najdemo se v soboto 6. maja ob 9. uri. Je začetek tekmovanja, vabljeni ste že prej, da vidite, kako začne to potekati, kako se tekmovalne ekipe pripravljajo. Tekmovalne ekipe, to nisem še prej povedal, ne rabijo drugo kot dobro voljo in dovolj moči in volje. Vse ostalo je pripravljeno na štartu, to se pravi čolni, vesla, reševalni pasi, vrvi in vse to, kar se kot športni rekvizit pri tem uporablja. In pa seveda nam bo skrbljeno bo tudi za varnost vseh tekmovalcev iz strani podvodne reševalne službe oziroma reševalne postaje Gornja Radgona. Pri gasilskem društvu, ki deluje pri gasilskem društvu Gornja Radgona. Gospod Šajnovič, najlepša hvala. V imenu gledalk in gledalcev se vam iskreno zahvaljujem. Vsekakor pa želim, da bo, kot ste dejali, dobro vreme in primeren vodostaj. To je za nas največja želja. Tako, hvala lepa. Tudi vam. Tako, pa smo pri koncu današnje oddaje. Želimo vam lep preostanek dneva in vas vabimo, da ste znova z nami v petek.